koga zanima, da bi kupil moje mačke. Vzgajala sem jih v lonce, niso tako kot druge. Kupi jih, precej poceni so. Že, to so bile lažne novice, to niti slučajno ni res. Se moteče, ampak ni res. Ne moreš pozivati na internet, nikoli ne veš, da te bo poskušal prevarati. Vedno moraš preveriti vir, preveriti avtorja, poiščeš v drugih virih pogledati. Več virov je boljši kot eden. In vedno moraš prebrati novice do konca, ker lahko da je stvar, ki jo piše noter, čisto drugačna od naslova. Samo preveri. Stay safe.